Polizia! Światło! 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 Polizia! Światło! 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 Polizia! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja ljudiki, dobro jutro, dober dan, zdaj pa dejansko je hudo zgodaj zjutraj, ko ponovadi vedno pravim, da se zgodaj zjutraj ostanemo, pa je okoli 9 ura, ampak danes je pa res zgodaj zjutraj, da vam pokažem uro tule gor. Sve ne vem, se tako tema je, da niti ure ne vidiš. Ura je pol štirih jutro. Zakaj se videl, da tako hitro zbujamo? Ker mi gremo snemati neki videospot, povabili so naju kot del Airsoft kluba. V bistvu povabili so naši Airsoft klub, da gremo snemati specialno enoto. Kaj si anarkiki specialc? Yes. Pa, a jo, dobro, še slabši, Kika, Sanja specialc. Še ne so mene, not so much. Zdaj pa te počasi smuknemo v avto, pa se odpeljamo. Mi smo v čist drugem avtih, ko smo ga navajeni. Neki novi avto smo dobili od snemalne ekipe. Prišli smo natankat, ker imamo prazne avte, ker to so baje sposojeni. In jih moramo natankat, da lahko prijemo sploh kam po Sloveniji snemati. Skakalnica pa Sanja skoraj kače, posebni specialc Sanja. Snežaka sem spremenila. Zdaj gledam, kako so se razbili avto tam. Evo ga, našega. Pa, kaj si nor. Upa, zna biti zdaj škoda. Mi smo posneli vse, kaj je tu na planici bilo za naposnet. Specialna enota se je vozila z avtomobilami. Bila je pa ena mala nesreča, se ste videli, so razbili en avto. Ker je malo prehitro, ja, dva, no. Malo prehitro brbelo, pa sta se dva kresnela skup. Ja, ne, tri avto razbili. Ja. Ja, včeraj, ko je oni razlagal, da se enega je razbil, pač rukno. Pa zdaj to dva sta se kresnila. Ja, pač snejke, malo špilarije in hitro nesreča pride. Snega je pa ogromno tule. Pol metra, sigurno. Metar, to je metar. Gledajte to, kako snega je. Ogromno. Zdaj pa gremo kam? V Bovec! Dalje snemat. Še en problem je nastal. Sanja mora na policijo, ker nima edina osebne in moramo iti. Prek meje moramo iti in Sanja nima osebne, zdaj pa moramo iti na policijo, da Sanjo zabeležijo, da je šla prek meje. Jaz kriminalc! Sedino Sanja. Zaprli te bojo! Kak poraženo gre. A few moments later. Kaj te je gospod policaj že zrihtal, tak? Ne, policajka, da. Aj, policajka, dobro. Škoda nisem čal zraven. Pa finta je, ni samo Sanja bila kriva. Finta je tudi, da mi prevažamo orožje oziroma airsoft replike, ker snemamo videospot in ja, specialna enota brez orožja ni nič, ne? Še en mali problemček je nastal. Vulki problem. S sedmimi avtami smo šli čez mejo v Italijo, ker moramo priti v Bovec, ker smo tu blizu snemali in je tu najbližja pot do Bovca. Na meji so nazaj ustavili in pregledali vse avte in bi naj ena registerska od totih sedmih avtomobilov naredila... Neki prekršek v Italiji 14 let nazaj. Jap. 2007 leta bi naj bil neki hudi prekršek in ni bil še izrešen, ne. Zdaj pa toti nas hoče zadržati, bla, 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 neke, neke, neke. In čakamo, da bojo probali nas pustiti, ker mi smo si pa v bistvu tote avte sposodili od enih, neke avto hiši, ko avte prodajo. Vse gre danes na robe. Prvo tri avte so razbili, pol jaz nijam osebne. Zdaj je že registrska neka... Je, ka upamo iti do helikoptera. Še z helikoptera padli. Danas je ujagala policija. Pa smo najebali. Sanja, kak se počutiš? Nevarno. Vse nam gre danes na robe, čisto vse. Čisto vse, kaj je lahko šlo na robe, šlo na robe. Helikopter je tole prišel, pa smo dobro sceno posneli. Zdaj pa policija prišla, pa... Sam to še falidano zaprejo. Se probajo tudi režiseri zmeniti, kak bo pa kaj, ampak ja, dejansko so kršili zakon, smo, no. Na avtah so bile luči modre, ki ne bi smela biti. Fejkali smo dejansko policijo. Bere. Evo, zdaj šel Kiki v akcijo. Snemamo. Kak se počutiš? Specialec. Special enota. Ne, se vidi na kameri. Ne, se me vidilo. Ajde, akcija! Evo, so ga šli uhvatiti. Specialci pat. Evo, majo ga, fertik je.
Tako, zdaj smo pa vse zrihtali do konca, za nas še pa čaka zadnja scena v Ljubljani, v bari, mislim, da moramo še snemati, tako da še tisto, kako urco dve posnamemo, pa gremo domov. Dolgi dan je bil za nami. Malo pauze do 11. zvečer po batalje snemati. Tako sem se zadihal, da ne morem več dihati. Za Sanji hodimo v spremstvo. Dveh varnostnikov spredaj, pa enega zadaj, tudi je 2 metra pa pol ulki. Una dva pa spredaj branita, samo nekoga koga branita, samo sebe. A few moments later. Aljoša, 3, 2, 1, akcija, vi mana zdravljite mesta, tako da se vam znam. Akcija, uvijek policijo! Skok na 2 dni kasneje, ja, 2 dni kasneje. Zdaj sva prišla mi za Sančoli domov, oziroma zdaj sva že 2 dni doma. Šele danes vam povem, šele danes nis prišel koma k sebi od tistih 26 ur bedenja. 26 ur smo bili po konci, brez spanca, snemali smo v eno, edino mislim, da 3 ure ali 4 ure smo imeli vmes fraj, da smo se malo sprehodili in je bilo to to. Neverjetna izkušnja je bila, nikoli še nismo tak prebedeli, sploh pa ne za snemanje. Le, še cajta se nisem imel, da niti v brice nisem mogel. Tak da ja, pogledajte zdaj v zadje, malo spremembe, tisti, kjer spremljate nas na Kiki Gamingi, ko igramo igrce. Pogledajte, 3 smrekice, pa božiček spode, pa darilce. Te 200 plastične? To ta je pa čisto ta prava, diši po gozdu. Gaming sobo sma prestavila nazaj v najno sobo, ker je bilo preveč, 2 računalnika, 3 ekrani, se soba zagreje, vročo rata, ne morma niti tam špila, niti ne morma več tam delati, jaz non stop konstantno sedim za računalnikom, editam, urejam, pišem predračune vam, ko naročate pre Kinky Family, Pikashop, gledam skosim v tisti sobi in ne morem več dihati, ker ni okne. Ker tista sobica pa pride spomladi ali pa poleti v obdelavo, se bo nova sobica tam naredila, mora se narediti strešno okenco in se bo notri zgradila Lukasova sobica. To je zdaj trenutno plan. Bomo pa videli, kako bo potekalo. Mogoče se bomo čez 6 mesecev spet premislili, bomo kaj druga naredili. Ne vem, pač tak smo zdaj naredili. In to je to. Da vas pa zale še na hitro enkrat spolnim. Zasuvate na nas non-stop z naročili na kikifamily.shop. Kiki, na, ful ga več dihat, samo še... Na fulgam več dela, trudimo se, koliko gre, da dobite v pravem cajti. Še enkrat, idi na kikifamily.shop, vzami si svoj hudi, ker kmalo bo božiček in upam, da bo dostava do takrat šla skozi, tak da pohiti, naroči in nosi, ne? Je, Lukas? Jaaa, zdaj pa mi šivamo počasi trgovinico, ker nam je vsega svalilo. Ludeki, hvala vam, da ste gledali današnji vlog, fajn se mejte, Sanja pravi, veliko se smejte in vidimo se na sve vloge, pa ne pozabiti mi, Ludeki, ne bi pozabiti. V prejšnjem vlogi, ko je Lukas, ko je Liam pobarval avteka, sem vam dal zopet nalogo za konec tedna, da bote izžrebani za novo nagrado. Pohiti, preglej, komentiraj in uživaj. Adio, So now that I found what I was looking for, I'm shining.